Dragi prijatelji, ne vem, če že imam posnet video o fokusu, če imam, imam, če nimam, nimam. Danes bom na drugačen način povedal, zakaj smo ljudje nesrečni. Nesrečni smo zaradi našega fokusa. Zjutraj, ko se zbudiš, imaš najmanj dve opcije. Da si hvaležen za to, da imaš nov dan, da se lahko vstaneš, da si lahko spal, da si se naspal, da si imel streho nad glavo, da si spal na toplem, da si spal obljubljeni osebi, da si se zbudil, da se lahko vstaneš, da imaš pitno vodo, da si lahko zoba miješ, da imaš hrano, da lahko reš na ših, da se lahko oblečeš, da imaš avto, bla bla bla. Lahko si hvaležen za to, lahko daš fokus sem in vidiš samo to, lahko pa na drugi strani pogledaš na uro pa rečeš, pičke materine, spet moram na ših, pa je vem, svet mi bo gnjavil, pa kak se mi ne da, pa koma čakam v pust, pa bla bla bla. Eno ti prinaša take občutke, drugo ti prinaša drugačne občutke. Na tebi pa je, da se odločiš, kaj boš ti vzel. Ampak zanimivo pa je nekaj. Če še nikoli v življenju nisi bil hvaležen, zavestno, je zelo težko kar iz danes na jutri biti hvaležen. To traja nek proces. In ta proces se odvija na način, ki sem ga opisal zelo dobro v knjigi. Moram drugače reči. Na strani 29 je naloga, kjer bo te zidove iz te strani, negativne zidove, bote sami jih bote podrli, jaz vam dam samo orodje, dam vam šmajzla, kak se reče, pa hamer, pa kuglo, pa ne vem kaj, pa hiltija, da bote lahko te zidove podrli, da bote prišli do tega, sami po sebi. Ne bi jaz govoril, kaj je kaj, pa kaj ni kaj, jaz vam samo dam orodje, vi jih razbijete, prijete od tja, pa boste sami odločili. Kaj vam, da vam napovem na primeru, kaj vam hočem zdaj povedati, je ta, da ti lahko nasprotje spoznaš, ko spoznaš drugo nasprotje. Torej, ti moraš oba nasprotja spoznati, da lahko govoriš o obeh stvareh. In ko ti spiš in sanjaš, si prepričan, da živiš, čutiš, premikaš se, slišiš zvoke, okušaš, vonjaš, vse se ti dogaja, kot da je živo. In pol odpreš oči in se začneš zavedati, fakt, to sem sanjal, jaz sem tu. Sanje so pa tam, oboje je bilo resnično. In šele takrat ti znaš ločiti sanje od resničnosti. In isto je to, šele ko boš hvaležen, in zato je treba to trenirati in danes samo verjeti v to, šele ko boš hvaležen, boš spoznal, kak je bilo, ko nisi bil hvaležen. Šele ko boš se odselil od svoje družine, zdaj od staršev, kjerkoli živiš, ali pa boš pustil šiht, ali pa pustil neke stare navade, ali pa ko ozdraviš, komaj zveš, kak je, ko si bolan, ko greš v stran od starih navad, v nove navade, pa da se navadiš novega, takrat imaš ti primerjavo in šele takrat vidiš, ampak da ti prideš iz stare v novo navado, pa traja proces, to je disciplina, največ pri vsem tem pa ima vera. Vera v to, da je to mogoče, da je tukaj lepše. Če ti ne verjameš, da je tukaj lepše, pač ne boš šel sem, bo te pa življenje prisililo, da na tej strani, na negativni strani pa ni lepo, da je tukaj grdo, da tu trpiš. Prej ali slej, dragi prijatelji, ne moremo se temu izogniti, ker naše naravno stanje je ljubezen, je svoboda, je mir, je sreča. Naše naravno stanje ni to, kaj mi mislimo, da je. Naše naravno stanje je to, kaj naša vest čuti, kaj nam vest govori, da je. To je naše naravno stanje, ne pa tisto. In če mi hočemo spremeniti naše življenje, pa tudi to je spet tako, zdaj, če hočemo. Zakaj bi pa nekdo hotel? Ja, vedno rabiš neki razlog, zakaj bi nekaj naredil, neki motiv. Zdaj pa tako sem vam rekel, ali želja po dobrem, po boljšem, ali pa da vas nekaj slabega tavče. To ima pri osla, ima dosti krat, ali ga motivira korenček, mu ga na palcu zveže, pa naprej ne on hodi za njim, ali pa ga zadaj s palcu tuče. Zdaj pa kak se kdo odloči, da pa sploh narediš prvi korak in ugotoviš, kje si ta trenutek, pa moraš biti brutalno iskren samim sabo. Spet knjiga, stran 29, odloči se zase, kjer se sooči samim sabo. Dokler ti ne veš, kje si, ti sploh ne veš, kam greš, kaj se okoli tebe dogaja, pojma nimaš. Če ne veš, kje si, pač ne veš, kje si. Isto kot Garmin. Če hočeš v Ljubljano, te najprej vprašal, kje pa si? Ja, tu sem, aha, ok, pot je taka. In prva stvar, ki jo treba narediti, je, da ozavestiš, kdo ti si. Kako ozavestiti? Imam video skrajševanje časa ozaveščanja, nekaj takega. Vrhunska stvar. In ko ti vidiš, da si, ker roko na srce, dragi prijatelji, večina nas živi tukaj, kjer ne živimo življenja, kot si ga želimo. Kot je naše naravno stanje, ker se sekiramo za, ne vem,
če nas imajo radi, če smo dovolj dobri, če bo naslednji mesec denar, če smo zdravi, če smo ne vem kaj, se sekiramo. Naše naravno stanje pa je vera, je zaupanje, čist nič druga. Tukaj pa mir, tukaj pri nas pa je nemir, ker kako lahko to trdim, samo če pogledamo okoli sebe, o čem se ljudje pogovarjajo. Lakota je na svetu, ljudje umirajo zaradi lakote. Naravo uničujemo, ubijamo en drugega, krademo en drugemu. Če bi nas večina živela v našem naravnem stanju, se vse to ne bi dogajalo, ker bi nam bilo vsem vse jasno in vsi bi bili hvaležni, vsi bi znali ceniti vse to, kaj imamo. Torej, dragi prijatelji, najprej se je treba spoznati, ozavestiti. Ne, mi si dosti krat govorimo, ja, pa če pa jaz, ko pišemo za prošnje za službo, recimo, ampak ko se predstavljamo kaki punci ali pa fanto in pa vsi mi govorimo, ja, jaz sem to, pa s prijatelji, ko smo se hvalimo, ja, jaz sem to dosegel, pa jaz, pardon, jaz sem to, jaz sem ono, jaz sem brr. Pa nisi, stari, notri pa trpiš. Kakorkoli. Prej si boš priznal, prej boš nekaj naredil, prej boš živel svobodo. To je to, dragi prijatelji. Kam usmeriš fokus, to se ti dogaja. Zvečer ne rabiš ti priti iz šihta, pa se, mislim, lahko, kakorkoli hočeš. Kakšna razlika? Zvečer recimo te doma pričaka žena ali pa partner, vse vseeno, pa ima recimo za tebe pripravljeno hrano. Segrel ti je posteljo, imaš vse oprano, imaš vse spucano, imaš vse pripravljeno, otroci so celi veseli, te čakajo, ti pa priješ domov, pa pizde materne, pa šef, pa jebem ti mater, pa gnar, pa kako bo ono, pa pizde mater, pa me razumete? Lahko si pozorn na tisto lepo, kaj se ti vse doma dogaja, pa kaj vse te doma čaka, da si ljubljen, da si prideš domov, pod streho, nekateri bi bili zelo hvaležni, da bi imeli to, kar imaš ti. Lahko pa na drugi strani spet preprosto se pizdiš, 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 drugim pa razlagaš, kako se imaš ti fajn. Kakorkoli hočeš, vedno je odločitev samo tvoja. Brutalno iskren, disciplina in pol prije mir, svoboda. Takrat pa imaš ti res dejansko odločitev, ali boš to, ali boš ono. Tukaj je življenje, dragi prijatelji, tukaj smo. Ni pomembno, kako dolgo bomo živeli, ampak kako bomo ta čas preživeli, ker prej ko slej bomo vsi šli in škoda je časa, da bi mi samo zadnjih 5 let življenja, pa tudi če bo tak, naj bo tak, 5 let zadnjih 5 let življenja, tako govorijo. Jaz sem se z eno gospo pogovarjal in je rekla, jo, celo življenje smo razmišljali, kaj bomo delali, pa kaj bomo, pa kako bomo hišo zgradili, pa kaj bo, pa kaj bo, pa kaj bo, pa da bodo naši otroci imeli, pa bla, bla, bla. Zdaj smo stari, otroci so šli, sami smo ostali v hiši, danes pa se še samo spominjamo na to, kaj smo delali. In sem jaz vprašal, gospod, kdaj ste pa ti vi zares živeli? Rekla, zelo redko, sploh ne vem, če sem kdaj. Zdaj bom. In si star 80 let, pa imaš, ne vem, 5-10 let življenja še, pa živiš, ampak takrat več ni tvoje telo tako sposobno. Če pa ti to narediš pri 30 letih, recimo pa 25, 20, 40, 50, če pa imaš vedno 30, 40 let pred sabo, 50 let, vse vseeno, in imaš 50 let kakovostnega življenja pred sabo, dragi prijatelji, odločitev je tvoja, vaša, moram reči, ker sem vas nazval, dragi prijatelji. Lepo se mejte, se vidimo, vabljeni k naročilu in branju knjige, odloči se zase, dobite jo samo pri meni, lahko naročite na Facebooku, pri meni, na Instagramu ali pa kar tukaj na YouTubu. Lepo se mejte, nasvidenje.